V galeriji Kapelica zdaj predstavljamo projekt Mejna nedoločenost. V tem projektu smo želeli nadaljevati projekt Neskončna umestnost z vmesnim projektom Zvezdna sočasnost. Nekako smo si zadali, da pridemo nekako v področje, kjer se zvok pa svetloba prekrivata oziroma da se lahko prevajata en v drugega. In to se nekako ne bi lahko zgodilo v področju terahertznega valovanja. To je v bistvu valovanje med infrardečimi in mikrovalovi. Do tja pa lahko pridemo recimo z električnega ali pa iz optičnega spektra. Čist konceptualno smo sledili tej logiki, da to dvojnost svetloba pa zvok zvedemo v isto linijo. Se pravi, da nekako ta koncept Schrödingerjeve mačke, ki je lahko živa ali pa mrtva, nekako postavimo spet v to sočasnost ali pa hkratnost stanja. In tudi hitrost informacije potem lahko višja. Se pravi, če bi se navezovali na kakšne avtorje, recimo McGill-Christ pač pravi, da desna polovica možganov nekako življenje dojema bolj kot nek tok, kot nekaj, kar je vse povezano z vsem, kjer je v bistvu nejasno, nedoločeno, da pač nekako življenje je stanje verjetnosti netočno določeno. In tukaj konceptualno pa zasledujemo obe logiki, se pravi logiki leve in logiki desne polovice. Zato tudi tukaj ohranjamo statistično izmerjeno vrednost v področju teraherca in hkrati puščamo odprto. Se pravi, teraherc naj bi bilo po nekako predvidevanjih in študijah japonskega zdravnika Ita, ki pravi, da je pač terahertzni val kvantni val, se pravi, da v bistvu vzpostavlja ravnovesje v našem telesu. In tudi raziskave kažejo, da se lahko uporablja ali že za zdravljenje ali pa pač bolj v rangu diagnostike, kjer pač lahko loči med rakavim pa nerakavim tkivom na osnovi tega, da v rakavem tkivu je nižja vsebnost vode. Teraherc je pa za vodo v bistvu ne pride česa. Tako da čisto konceptualno potem sledimo tej logiki, kako bi čisto življenje ali pa tok življenja lahko prikazali, če ga v bistvu ne moremo. Ker že ko ga pogledamo, nekako ga določimo, zamrznemo, fiksiramo. In zato tukaj puščamo odprto, da tok čistega življenja, ki so v bistvu včasih rekli, a življenje dokumentiramo in so šli pa v umetniško dokumentacijo ali pa so pač recimo delali land art. Tukaj pa pač imamo obe logiki, ampak je to puščeno odprto, da ga pač pustimo, da ga občutiš s telesom. In hkrati je v sami inštalaciji so uporabljeni podatki, ker pač kultura mišjega melanoma, ki smo jo tukaj uporabili, pa je v bistvu z 100 megahertznimi zvočnimi črpalkami nekako pošiljamo pod terahertzni vir in nad terahertzni senzor. Se pravi, to je v bistvu tak sendvič narejen in pač kroži. Tukaj so v bistvu 3 tokokrogi, kroženje pač teh črpalk. Potem je v samem sestavu tudi zvočna pinceta, kjer pač to tekočino z celicami mišjega melanoma pripeljemo pod terahertzni vir in tukaj jo pa pač usmerjamo z temi surface acoustic waves, ki jih proizvajamo z zvočno pinceto. To je pa sestavljena iz waferja, ki je cel iz litijevega niobata. Na njega so pa naparjene v bistvu zlate diode, ki delujejo kot anoda in katoda in je pač povezano z dual frequency generator, se pravi generatorjem zvoka z zelo visokih frekvenc, to je 35 megahercev. In ta zvok se v bistvu pretvori v kinetično energijo in celice lahko zelo natančno premikamo. To je skrito pod tako zaslonko. Ta terahertzni sistem smo mogli pa precej v bistvu fiksirati, ker je zelo občutljiv na zunanje tresljaje, na kakršnokoli premikanje.
Tako da smo imeli težave dobiti tudi uporabne meritve in so tudi še na zelo taki osnovi, da rečemo, pač srednja vrednost merjenja te kulture z celicami in same kulture brez celic je nekako statistično značilna v rangu 1 do 2 terahercev. Tudi oni v bistvu teh meritev še niso izvajali razen na rezinah, tako da to s celicami mi je bilo novo. Tako da v bistvu tukaj je precej tako mejno področje, ki se lahko uporablja tudi za diagnostiko. Mi smo pač ta teraherc uporabili bolj konceptualno, da so se potem te podatki uporabili za to, da je potem Grega z takim zvočnim konverterjem preko sinta, pač tega generatorja, ta zvok nekako obogatil in ta zvok potem udarja ob ta keramičen oziroma porcelanast zvon. In to v bistvu mi doživimo kot tako zvočno vibracijo. In tudi sami sprožimo ta tok okrog, ko vstopimo bližje, se pač sproži ta senzor, ki zaznava našo bližino. Se pravi, smo tudi mi vključeni v ta inštalacijo in poganjamo nekako to kroženje celic v samem inkubatorju. Namen je bil, da nekako povežemo recimo mišljenje pa čustvovanje. Se pravi, misel, zavest z telesom in svetloba pa zvok. In svetloba je v bistvu v tem terahertznem spektru je potem prevedena v zvočni signal. Zdaj pač do tukaj smo zaenkrat prišli. En od mojih ciljev ali pa idej je, da povezuješ različne stvari med sabo, ker si pač sam iz teh dveh področij. In to povezovanje nekako, vsaj v umetnosti, jaz vidim, je polje, ki lahko odpira neka nova gledanja ali pa vsaj dopolnjuje pač že obstoječa znanja. Recimo prav tukaj v tem projektu sem hotela tudi odpreti polje, ki je izven našega recimo svetlobnega ali pa tega, kar vidimo skozi vidno svetlobo, da gremo polje izven te naše določenosti in lahko pač se sprašujemo tudi o tem, kaj je tista nedoločenost, kaj je to, kar nas mogoče dela ljudi, kar je tisto, kar ostane in se pač ne da izmeriti, prikazati, določiti. In mogoče stopimo tudi že v polje biopolitike, kjer se pač lahko sprašuješ, kje je tisto mesto svobode ali pa kreacija, kjer lahko ti v bistvu vplivaš v končni fazi tudi na svoje telo ali pa zaznave. Se pravi, in si vključen v okolje in recimo povezuješ stvari na neki drugi konceptualni ravni, kjer pač ne gre za ločenosti, ampak za povezave in sodelovanja. In pač prideš tudi v področje živega in mrtvega, kjer se pač začnejo stvari povezovati, mogoče na ravni nekega paradoksa, ampak hkrati pa odpirajo neka nova vprašanja. Tudi kako tehnologijo vključevati v recimo biološko tkivo in pač kam to v končni fazi pelje potem.